Glasba je del našega sveta. Vse povsod je. Slišimo jo v službi, v restauracijah, v trgovinah in še mnogo kje, skozi naš vsak dan. Večina nas se ne ukvarja z vprašanjem, odkod sploh prihajajo ti zvoki. In da glasba obstaja samo zato, ker obstajajo pridni glasbeniki, ki z dušo in srcem spreminjajo note v občutke, ki potem tako lepo obarvajo naš vsak dan. Vsi ti glasbeniki se trudijo, da bi tudi zaslužili z delom, ki ga imajo tako zelo radi. In kako se ti zvoki spremenijo v bankovce, s katerimi si glasbeniki v trgovini lahko kupijo kruh? Na kar nekaj načinov. Najbolj znana načina sta nam, ko v trgovini kupimo zgoščenko glasbe ali vstopnico za koncert. Vendar, to je samo vrh ledene gore. Obstaja še morje načinov, kako uporabimo glasbo za ustvarjanje dodane vrednosti. Glasbeniki pa imajo pravico do nadomestila vsakokrat, ko je njihovo delo uporabljeno. Kaj je zaščita avtorske pravice, boste vprašali. Kolektivna avtorska zaščita pomeni to, da kolektivna organizacija zbira denar v imenu glasbenikov oziroma imetnikov pravic od uporabnikov glasbe, ki z njeno pomočjo služijo oziroma ustvarjajo dodano vrednost pri svojem poslovanju. Se vam ne zdi pravično, da ustvarjalci glasbe dobijo nadomestilo vsakokrat, ko neko podjetje, uporabnik glasbe, zasluži oziroma ustvari dodano vrednost s predvajanjem njihovih del? Kolektivna organizacija zbira denar od različnih poslovnih subjektov, katere imenujemo uporabniki, in jih deli avtorjem in imetnikom pravic, kar imenujemo avtorsko nadomestilo. V Sloveniji imamo avtorji Združenje SAZAS, ki ni edina avtorska kolektivna organizacija. Takšnih organizacij je po svetu še veliko in večina je del svetovne krovne organizacije CISAC, ki združuje več kot 230 avtorskih kolektivnih organizacij z celega sveta in predstavlja več kot 3 milijone ustvarjalcev. Združenje SAZAS izdaja dovoljenja za uporabo glasbe raznovrstnim uporabnikom, izdajateljem televizijskih in radijskih programov, organizatorjem koncertov, veselic, športnih prireditev, gostinskim lokalom, nakupovalnim centrom, hotelom, frizerjem in še in še. Poleg tega ima sklenjenih veliko sporazumov z različnimi uporabniki glasbe, kot so občine, kulturna društva in upokojenske kulturne skupine, kulturni domovi in ustanove, študentske organizacije in študentski klubi, motoristična društva, Zveza prijateljev mladine, godbe in big bandi, mladinski centri, radijski programi posebnega pomena in še in še. Pa poglejmo pobliže, kako kolektivno upravljanje poteka. Recimo, da vodite gostinski lokal in predvajate glasbo za prijetnejše vzdušje vaših gostov. Najprej si pridobite dovoljenje Združenja SAZAS za uporabo glasbe, in sicer s prijavnim obrazcem. Na podlagi le-tega se zaračuna višina avtorskega nadomestila, ki pa je odvisna od načina uporabe oziroma predvajanja glasbe in drugih dejavnikov. Če pa želite, vas lahko obišče naš predstavnik, ki vam ob obisku svetuje in pomaga pridobiti dovoljenje. Verjetno se sprašujete, kaj se zgodi z denarjem, ki ste ga plačali kolektivni organizaciji za zaščito avtorskih pravic. Ves zbrani denar, po odbitju administrativnih stroškov, redno letno razdeli avtorjem in imetnikom pravic na podlagi dejanske uporabe njihovih skladb. Naši sodelavci spremljajo obseg uporabe vsake pesmi posebej, bodi si na radiu ali na prireditvi. Ti podatki pa so osnova za deljenje zbranega denarja. Avtorsko nadomestilo je za avtorje zelo pomemben vir prihodka, saj jim omogoča, da še naprej delajo tisto, kar delajo najbolje. Ustvarjajo novo glasbo in bogatijo kulturno zakladnico naroda in naša življenja. Vezni člen med avtorji in uporabniki pa je kolektivna organizacija, ki združuje in gradi most med različnimi interesi, saj avtorjem omogoča nadaljnje ustvarjanje, uporabnikom pa dostopnost zaščitenega globalnega repertoarja po enotni ceni na enem mestu. Kadar so v družbi pravično urejena razmerja, le ta kot celota pridobi največ in se uspešno ter trajnostno razvija.